Top! Pet orodij, ki jih potrebuje vsaka ustvarjalna duša. S tem pomočnikom lahko hitro ustvarjaš luknje, priviješ ali pa odviješ vijake. Sestavljanje pohištva? Ma ni problema! Ta vijačnik je tvoj najboljši prijatelj za različne do-it-yourself projekte. Oho, že poznaš ta multifunkcijski rezalnik? Tega lahko uporabljaš za različne vrste rezov in obdelave materialov, sploh na težko dostopnih mestih. Z različnimi žagicami lahko režeš les, kovino, plastiko in celo suho zidno ploščo. Preprosto zamenjaš glavo in že režeš ali brusiš drug material. Imaš za obrusati kos pohištva? Ma ni problema, ta strojček se uporablja za brušenje površin in odstranjevanje nepravilnosti. Enostavno mu lahko zamenjaš brusilni disk in ga uporabiš za fine obdelave lesa, kovin ali pa plastike. Ta spenjalnik uporabljam pri predelavi, popravilu tapeciranih površin, za izdelavo dekoracije ali pa za spajanje lesa in pa drugih materialov. Definitivno se z njim počutim kakor super junakinja mojega doma. Rabiš žago. Žaga je odlična za rezanje različnih materialov, kot so les ali pa plastika. Z njo ustvariš natančen rez in jo hitro spremeniš v žago, ki reže pod kotom 45 stopinj. Samo zavrtiš rdeči gumb, zamakneš in voila! Vsako izmed teh orodij lahko veliko prispeva k tvojim ustvarjalnim projektom in pa olajša delo doma. Ustvarjalnost in dobro orodje. To je definitivno ključ do uspešnih rezultatov.